Lepo pozdravljeni, ekipa Denis Avdićova. Zdi se, da ste odlično razpoloženi. Kako vesel je vaš veseli december? Mi je všeč, da si naprej meni dala. Danes sem razlagala, da nimam nič od letošnjega decembra, ker sem zamudila žurko na radiju, zamudila bom božička in še marsikaj, tako da šla sem na enega kuhanca. Jej! Ja, vse ostalo je pa pasala, delovne obveznosti in tako, nič ne moš. Ampak probaš potegniti najboljše ven. Je pa eden med nami, ki pa je veseli. On je povsod, to je pa ni da ni. Pri navijaču na rojstnem dnevu, na žurki, na novoletni naši žurki. 50-letji človek. Prvo je smučil na Krvavcu, to je tako. Nova sezona smučarska se je začela, valjda, da sem bil gor, mislim. A ni tako, da moraš i to? Absolutno. A Zvita Feltna je nastopala. Jaz mislim, da je decembra strah, da bo Deželaka zamudil. Obratno. Ja. Ampak veš, kaj pa še nisem Decembr ima bil? veselega Deželaka, nima Deželaka veselega. Na Lučkah še sploh nisem bil. To bom šel parkrat, ampak zdaj zaenkrat še nisem bil. No, jaz sem bila. No, Lepo je. no. Lepo. Sam kuhanc je ful predrag, pa ni dober. Boli glava pol. Povem. Vidim, da ste v dobri družbi, ob dobrem vzdušju, odlični glasbi. Kaj si človek sploh lahko še želi? Kaj ste napisali Božičku? Miha, kaj smo napisali? Ma jaz si želim, da bi Božiček zrihtal še čim več kart za nogometne tekme slovenske reprezentance, pa za košarkarsko reprezentanco, da zrihta karte, da gremo v VIP-a, da zrihta urete dobre karte, veš? Tako, ker dobiš hrana, ne, tam. Ja, kakšno karto za koncert bi tudi lahko zrihtal Božiček, pa Pa tako. kakšno smučarsko karto jaz bi šel. A ne daš, to ja. Takrat smučal, res. Ti, Denis? Še ni pisal Božička. Meni v bistvu že, tako da jaz se veselim Tivolija, festivalič smeha, nedelja, ponedeljek, dvakrat poln Tivoli, to je to Božiček, to je 4 leta že nisem nastopil, 4 leta nisem bil na odru in tako komi čakam, tako da to bo the best. Pa še finale 28-urni dobrodelni maraton, tle bomo pa vsi božički in bomo dali največje darilo, kar lahko. No, pa če vas malo izzovem, kaj je tisto, kar si želite podariti, pa se ne da kupiti? Miha. Kaj se ne da? Kupiti. Kaj je tisto, kar želiš podariti, ampak ne moreš kupiti? Ja, nasmeh. Nasmeh? Nasmeh je zastonj in je neprecenljiv in ljudje se radi smejimo. In se mi zdi, da če daš čim več nasmeha ljudem, dobre volje, dobre energije, pa kakšna fajn beseda zraven, pa losos. Super kombinacija. Pa losos. Čas. Da bi imela še več časa, da bi ga lahko podarila svojim najbližjim, svojim najdražjim, svojim prijateljem. To je ena taka stvar, se mi zdi, ko nam je vsem primanjkuje. No? Nam trem pa tudi širše. Zelo zanimivo vprašanje. Kaj bi ljudem podaril, pa se ne da kupiti? Denar. A denar lahko kupaš? Ne moreš denarja kupiti. Kaj pa recimo, če se denar moraš pridelati nekako. Se pravi, ti moraš svoj čas dati, da ljudem daš denar in tako naprej. Tako da, če bi eno stvar jaz res dal ljudem, pa da bi bili veseli, je to denar, ki ga pač ne moreš kupiti. Od vsega naštetega mislim, da bi res najbolj veseli. Denarja, ne vem. Kam pa je Eurojackpot, če se danes? Tudi spet moraš dati nekaj denarja, ne moreš nastopaš. Da ti denar dobiš, moraš dati tvoj čas. Nekdo v bistvu z denarjem ta tvoj čas kup in te je kupil, da ti v službo hodiš in delaš. Tako da, če bi se dal, nekako, ja. Dotaknili smo se 28-urnega maratona, dobrodelnega seveda, 8. Je res. Zakaj 28 ur? Zakaj ne 24 recimo? Miha. Ja, stvar je zelo enostavna. Pač začnemo ob 5 zjutraj. In če bi bilo 24 ur, bi bilo naslednji dan ob 5 zjutraj. Kdo bi pa poslušal takrat? Mislim, manj ljudi kot 4 ure kasneje. V bistvu naša naslednja služba se že začne. Tako da v bistvu zaradi tega je 28, ker oddelamo še našo službo in pol končamo. In pa smo konc. Zato je 28. Je neka logika, ne? Pa tudi ljudje pridejo, ker je bolj normalna ura pozdraviti in tako naprej. Kaj če bi 5 prišli? Tudi Nina Pušlar, recimo, da ona poje, je njej lažje, že ob 9 je za njo prezgodnja, kaj pa šele ob 5. Torej, 28 ur dobrote, zabave, dobrih ljudi, srčnih ljudi. Kaj še? Kaj pripravljate? Kakšen program nas letos čaka?
Vidiš, stvar je taka, to se pa kar ponavljamo, mi trije nimamo pojma. Ljudje dosti pišejo in tako naprej, pa da bi prišli za goste in kako, kaj in tako naprej. Mi ne vemo. Zaradi tega, ker smo že, ko smo prvič to delali, smo videli, da se je na več kot 100 gostov ful težko pripraviti. In bi se po mojem mi celo leto sam s tem ukvarjali, kdo pride, kdaj pride, koliko časa bo, kjer vprašanja postaviti, kaj bomo z njim delali in tako naprej. Tako da smo se enostavno odločili, da ekipa v ozadju prepustimo jim. To vse pripravlja, mi pa damo pač 28 ur sebe noter, našo kreativo, našo voljo, našo energijo in probamo to sfurati najboljš, kokar pač lahko. Pa iskreno je ful bož, da smo tudi mi malo presenečeni. In po recimo v ta pravem momentu pride ta prav človek, ker recimo je že malce pada vzdušje oziroma naša energija in bam, dobimo spet čus. In smo spet gor. Na pladnju bojo smeh in solze in zabava in dobrote in dobre zgodbe in težke zgodbe. Hkrati bomo pa letos ponudili tudi glasbeni dobrodelni koncert na Kongresnem trgu. Se bo pa začel ob 19.22. Tako da ljudje vabljeni, ful bo lušten. Kalifornija, Flirt, Miran Rudan. Vatra. In Vatra. Pa tam si tam poslušaš, zabavaš se za stavnje, pa kad si dobre volje, pa še kakšen SMS pomagam 5 na 1919 stisneš, pa si še nekaj dobrega naredil. No, vaš klic dobrote, bi lahko temu rekli, temu je prisluhnilo veliko ljudi, lahko pomagajo z SMS-i. Kako lahko še pomagamo tisti, ki bi želeli pomagati? Na spletni strani je QR koda, prek katere se lahko nakaže večji znesek. To je en način, drug način je, če kdo res hoče full dat, a ne? Te, ki imajo firme, te, ki so na list manager, tem pač z veseljem pošljemo pogodbo. Drugač pa v DM-u, na blagajnah, v nakupu lahko pač, ampak moraš pa sam reči, da bi pač da bi rad doniral, pa tako. Euro, 2, 5, kakorkoli. No, pa še ena varianta je, če nas prijete pogled na mestni trg, je tam ena skrinca, pa noter v tisto špranco vržeš. Komu pomagate letos? Kot vsako leto družinam v stiski, s tem, da letos je bilo tako zelo zanimivo, prošnje ljudi, ki pomoč potrebujejo, niso take, da so prosilci, ki ne najdejo službe, ampak je tako, skoraj polovica pač delajo. Pa si ne morejo prvoščati osnovnih stvari. Pač šle so malo cene gor, če si imel kredit, pač če se nisi prav odločil, recimo ti je šel tudi dobro gor, obrestne mere, mine so šle gor, vse šlo gor, skratka. Takih je letos več. Tako da predvsem poudarjam, gre tukaj za družine v stiski. Ne gre za to, da nekomu rešujemo življenje s tem, ampak dajmo reči, da probamo pomagati ljudem, da se postavijo na noge, pa neko upanje dati na nek nov začetek. No, pač v življenju se zaplezaš, vse daješ vse od sebe, ampak ne gre in je to. Tako da, jaz osebno sem pa ponosen na ljudi, ki darujejo, pa ki pomagajo, predvsem ponosen na to, da se pravim več kot 80% zbranih sredstev zbere takole. Prek SMS-a, ki ga pošleš, enega pomagam 5, 1919 in to je pol ta masa, ki naredi ta že dvakrat, zdaj zapovrstijo več kot -1 milijon evrov. Pa otročki, ki darujejo svoje prihranke. In zelo lepo tudi slišati, da ljudje, pa družine, ki jim mi pomagamo, potem, ko si jo pomorejo, pomagajo naprej. Gre pa res za družine, ki nujno rabijo pomoč. Tukaj gre res za položnice, za ogrevanje, za zapadle obveznosti. Danes smo imeli eno, kaj je rekla. Kako jim je ta pomoč prišla? Drva, ja, pa prav otrokom sem prvič v življenju kupila nova oblačila. Ne rabljena, ampak nova. Nove čevlje, novo obutev. V hladilniku smo imeli salamo. A veš, to je tako da bomo lahko končno dali tudi meso v zmrzovalnik, da ne bodo skozi te testenine v tem smislu. Pa skuhali juho. Jaz sem prepričana, da boste prižgali številne iskre v očeh, pa mi za konec povejte sam še to, kaj vam nariše nasmeh na obraz, kaj je tisto, kar vam ogreje srce. Moja Mija. Druženje, prijatelji, familija. Druženje se mi zdi, da je zdaj po koroni toliko bolj potrebujemo vsi to. Zato pa jaz tudi skozi hoda blikam. Ko se smejijo, veš? Res je luštno, se družiti pa se ved fajn.
Zakaj bi bili skozi doma, pa če 5 doma ni fajn? To ni dobro, res je. Denis. Ej, meni vse, kaj jaz vem, a veš, nasmeh na obraz. Jaz si moram tako reči, jaz vsako jutro, ko ob 4 zvoni budilka, ni tega nasmeha in razmišljam vsak dan, da dam odpoved in da ne bom tega več delal, ne bom. In pojelih ta svička, pa prijemo 5 v studio, ja, mi pa nariše to nasmeh na obraz in to vsak dan že Ko vidi največ 12 let. Moja sončka. Nema, top je. Nema, tudi to je. To dejansko, ja, to je Je. tisto, kar drži. No. Ja, jaz upam, da boste takole držali naprej še veliko let, da boste narisali veliko nasmehov na obraz, pa da boste tale 28-urni maraton dobro odtekali. Tako da srečno. Bomo dali vse od sebe. Hvala.